Vsak posameznik naj bi razpolagal z vsaj 5 kilogramov še uporabnih izdelkov na leto, ki so doslej končali med odvrženimi odpadki na prepolnih odlagališčih. Škart je center ponovne uporabe, ki deluje v sklopu infrastrukture Bled od leta 2018. V centru ponovne uporabe se zbira predmete, ki so še popolnoma uporabni, te pa v svoji trgovinici prodajajo naprej. Veliko imamo recimo knjig, kakšni elektronski starejši aparati, ki so zanimivi za zbiralce, potem so kakšne slike, potem veliko je porcelana, posode, obleke še take, ki so po večini še zapakirane ali nič nošene. Tako da za vsaga se tukaj najde nekaj in vsak teden je nekaj novega, tako da je to trgovino potrebno oziroma skladišče naše, kot ga mi imenujemo, obiskovati večkrat na mesec. Beseda škart pomeni slab, nekvaliteten izdelek oziroma izmečak. V infrastrukturi Bled pa so s to besedno igro ustvarili slogan Iz škarta ustvarjamo art. Kaj stoji za besedo škart? Ja, škart je malo igra besed, tudi bi rekel, tako da škart vsebuje besedo art, ne, da nekje iz smeti, iz odpadkov lahko ustvarjamo še nek nov produkt ali pa neko novo zadevo, ki jo postavimo na polico. Tako da malo pa tudi škart pomeni, vemo, kaj je škart, nek odpadek. Tako da lahko ima več pomenov, no? Ampak vemo pa vsi, na kaj ciljamo. Se pravi, da ima odpadek, ki ga mi tukaj damo, še eno novo vrednost, še eno novo življenjsko dobo, recimo. Predmeti, ki se prodajajo v škartu, pa so daleč od nekvalitetnih. Mi ta center dopolnjujemo res na dnevni bazi, hodimo in dobivamo stvari iz zbirnega centra, katere so prinesli pač naši občani. Moramo vedeti, da Bled je dokaj bogato okolje. Na Bledu se tudi veliko starih hiš prodaja, veliko potem teh starih stvari pride v zbirni center. Mi jim pa poskušamo dati neko dodano vrednost. V tem centru je zelo veliko predmetov, ki so tudi veliko vredni. Naj opišem samo nekaj primerov, za katere vem. Naprimer, veliko je bilo vinilnih plošč, ki so v zadnjem času zopet zelo popularne oziroma zbiratelji so izredno pozorni na nje. Vemo, da lahko ena plošča dosega vrtoglave cifre. Potem tukaj noter so bile, rečemo, ročne ure, ki so priznanih znamk. Potem so tukaj noter kakšne slike, olja na platnu. Potem dobimo lahko odličen porcelan, star porcelan. Lahko dobimo kakšno zelo staro, kakšno kmečko orodje, ki je tudi pri zbiralcih zelo, zelo zanimivo. Tako da res je, vsak teden je v tem centru nekaj novega. Kar vsak odpadek pa seveda ni za ponovno uporabo. V zbirnem centru torej opravijo selekcijo predmetov, ki so še dovolj dobro ohranjena, da lahko najdejo nove lastnike. Mi že na vstopu, ko stranke pripeljajo preko nam na zbirni center odpadek, pregledamo, kaj je v redu, kaj ni v redu. Ponovadi stranke same povejo, da zadeva še dela, da jo škoda prečvršta, ne, ampak pač doma nima več prostora ali pa kaj podobnega. Tako da je na koncu, pridemo do tega, da fanti, ki so na zbirnem centru, to zbirajo in potem tukaj sodelavec, ki je vodja tega centra, to zadevo pripelje, pregleda, očisti in postavi na polico. V infrastrukturi Bled že načrtujejo, kako bi trgovino škart lahko še bolj približali prebivalcem in navsezadnje tudi turistom. Naš cilj je tak, da bomo nekoč enkrat, ko bo komunala se nekam selila na neko novo lokacijo, kajti taki so občinski načrti, da trgovina ostane nekje v centru Bleda in da ta trgovina se tudi po kvadraturi poveča. In da res poskušamo res tem uporabnim predmetom dati novo vsebino
in s tem zmanjšati vpliv na odlagališča in pa seveda tudi vpliv oziroma željo po novih produktih, ki jih seveda morda biti sploh ne rabimo, ne, in tukaj v tem centru dobimo tisto, kar bi šli iskati v neko trgovino. V centru smo zaposlili invalida. Se pravi, s tem tudi podjetje izkazuje neko družbeno odgovornost in želimo si, da v takem centru in da bo tudi druga oseba, ki bo prišla k nam delati, tudi imela podoben status, kajti ja, mi smo družbeno odgovorno podjetje in smo ponosni na to. Naš zbirni center zdaj odprt dobro leto. Tujci oziroma turisti, ki tukaj po Bledu hodijo, ga še niso odkrili, ne, ali pa ne še v tolikem številu. Naš načrt je, da se tudi njim malo posvetimo, da bomo mora biti se tržansko malo naravnali tudi na njih, tako da jih bomo poskušali z nekimi mora biti letaki ali kakšnim drugim pristopom pripeljati tukaj do centra. In jaz vem, verjamem, da bodo hitro si najdeli tudi spominek od Bleda, ker je tudi od Bleda teh starih stvari veliko. Že ena slika tam gor na steni je taka, bi rekel, iz leta 1935 in verjamem, da jo bo marsikdo hitro kupil. Z nakupom rabljenih predmetov v trgovinah, kot je škart, lahko bistveno prispevate k čistejšemu okolju in preprečujete preobremenjenost smetišč. To si prizadeva tudi Janez Resman, ki je eden izmed rednih obiskovalcev trgovine. Definitivno, jaz vsak teden pridem dol tukaj v center, pogledam, kaj je, sem tudi malo rekel nekega zbiralca, čeprav doma žena seveda si tega ne želi. Ampak ja, veliko stvari sem že tukaj kupil in, ja, in uporabnih stvari, tako da ljudje imamo večkrat predsodek zaradi tega, da je to blago iz druge roke bilo že enkrat uporabljeno, vendar mislim, da je to moramo preseči in dati možnost, da kakšno stvar kupimo, ki bi drugače šla v smeti. Zakaj pridete v škart? Rada imam stare stvari, sicer moram reči, da imam sama že kar dost doma, ampak pa kaj kupim, pa imam za kakšne srečelove, pa tako stvar sporabim, ker imam doma že v bistvu pohen. Uživam, če kaj lepega vidim, čist tako povedano. Ne? Ni bilo še tedna, da ne bi nekaj kupila, tako da je. Počas bo pa verjeten. Rada grem, no pa zdaj je blizk sreč. Preden nek izdelek namenimo za recikliranje, se vselej vprašamo, ali lahko stvar ponovno uporabimo, ali jo lahko uporabimo za kaj drugega, ali pa jo lahko uporabi nekdo drug.